V sredo 7. oktobra je na Gospodarskem razstavišču v Ljubljani svoja vrata odprl letošnji, že 25. sejem Ambient. Letos se na sejmu predstavlja 206 podjetij iz 20 držav, med njimi tudi mednarodno priznani slovenski proizvajalec visokokakovostnih vrat iz aluminija Inoterm. Podjetje Inoterm se letošnje leto na sejmu Ambient predstavlja z novim programom Vrat Ekskluziv in Ekskluziv 3D. Imamo precej novih modelov vrat, novi dizajni, kar se same konstrukcije tiče, je v bistvu zadeva ista kot lani. Drugače pa v glavnem na dizajnih smo letos kar en premik naprej naredili, novi modeli, katalogi. Na letošnjem sejmu Ambient imamo tako kot prejšnje leto 7% sejemski popust, katerega lahko izkoristijo stranke, ki so na sejmu ali ki ne pridejo na sejem do konca meseca decembra. Da bi bil vaš dom varnejši, so vam podjetju Inoterm pripravili poseben paket aktivne varnosti InoKey z novim najsodobnejšim čitalcem prstnih odtisov za avtomatično odklepanje in zaklepanje vrat. Pri Inotermu pa vsakoletno poskrbite tudi za novosti. Ja, letošnja novost je tudi nov čitalec prstnih odtisov, ki je grajen na cilindrični vložek. Namenjen je pa strankam, ki želijo naknadno vgraditi čitalec prstnih odtisov, pa za motorno ključavnico zaradi drugačne izdelave krila ni možno naknadno vgrajevanje. Smo ponudili pač izdelek, da lahko brez ključa stranka z prstnim odtisom odklene vrata. Materiali vgrajeni Inotermova vhodna vrata, najsodobnejša tehnologija izdelave ter stalna kontrola proizvodnje zagotavljajo izdelkom najvišji nivo kvalitete in njegove uporabnosti. Vsi materiali vgrajeni v vrata so okolju prijazni, reciklažni, poleg vsega naštetega pa imajo še dolgo življenjsko dobo. Pravi, vi ste pa pred odločitvijo nakupa novih vhodnih vrat. Katere lastnosti so vam pri tem pomembne? Nekako smatram, da bi bila, gledam, skozi se naslanjem na to, da bi bila vsaj nekak varnostno narejena, da bi bila neka varnostna zaščita protivlomna, ne? In pa, ne vem, elektronika z klasiko, ne? Da bi se elektronika, zdaj kaj, če ni elektrike, ni tega, pravi nekje klasično s ključom vseeno lahko odpreš. Zanimivo je pa, zelo zanimivo to na prstni odtis, to je pa za familijo, da se sprogramirajo noter, je pa specialno, da rabiš nič, odideš, prideš in si odkleneš. V podjetju Inoterm se lahko pohvalijo z lastnim razvojem vhodnih vrat, kar omogoča sodobne, funkcionalne, konstrukcijske in oblikovne dopolnitve z izjemnimi, toplotnimi, protihrupnimi in tudi varnostnimi lastnostmi. Vrata Inoterm so primerna tako za adaptacije, kot tudi za novo gradnje. Podjetje Inoterm se lahko danes pohvali že z 20-letno tradicijo z letno proizvodnjo preko 24 tisoč vrat. Danes podjetje zaposluje že več kot 200 ljudi. Veljajo tudi za enega izmed najbolj družbeno odgovornih podjetij, saj sodelujejo pri raznoraznih humanitarnih, donatorskih in sponzorskih akcijah, tako v lokalnem kot tudi v širšem slovenskem okolju. Ja, glede na to, da dirkam že res ogromno let, že 20 leti, mi je podjetje Inoterm že kar precej let pokrovitelj, stoji ob strani in z zagotovostjo lahko rečem, da če ne bi bilo tega podjetja, sigurno ne bi dirkal, ne bi nadaljeval tako uspešne športne kariere. Se tudi letošnje leto sem dobeležil praktično rezultat kariere za 5. mesto na svetovnem pokalu in zagotovo se vsakič, ko se lahko srečam z produkti, prav rad tudi pogovorimo o podjetju in glede na to, da vidite, kakšen motor je v moji garaži, zasluži posebno varnost in z obeh strani je ta garaža zaprta tudi z Inotermovimi vrati in lahko rečem, da ne samo za reklamo, ampak to zato, ker je to res pravi produkt. Varnost pim, če bi delal reklamo za zavarovalnico in nijo nobenih težav s tem, da bi kdo pomislil, da bi lahko vlomil skozi ta vrata in prišel do tako dragocenega motorja, ki je tale. Gre pa že naslednji mesec direktno na ladjo v Buenos Aires na svetovni pokal. Vemo pa, da je to
dirka, ki jo poznamo pod imenom Dakar. In to je najtežja, največja dirka na svetu, ki se zdaj iz Dakarja oziroma iz Afrike seli v Južno Ameriko, Argentino, Čile in Bolivijo. In tam bomo letos lahko navijali tudi za inotermove barve, ker grem na štart mojega 19. relija Dakar. Z novimi inotermovimi vhodnimi vrati se ponaša tudi letošnje leto sanirana in energetsko prenovljena osnovna šola dr. Ivana Prijatelja v Sodražici, ki jim je podjetje doniralo nova vhodna vrata v vrednosti več kot 6000 evrov. V letošnjem juniju smo pričeli z energetsko sanacijo zgradbe šole in starega dela vrtca. V sklopu te sanacije je bilo predvideno kar nekaj gradbenih in drugih del. Niso pa bila predvidena menjava oken in vrat, saj je naša šolska zgradba v pretežnem delu imela vsa okna že zamenjena v nekaj letih nazaj. Glede na to, da so bila naša vhodna vrata v šolo že močno dotrajana, smo se potem obrnili na podjetje Inoterm d.o.o. in jih prosili, če je kakšna možnost, da nam delno ali v celoti donirajo nova vhodna vrata. Moram reči, da je bilo podjetje izjemno poslušno in so se našej vlogi odzvali ter nam donirali vrata prav v celotnem znesku in njihovi strokovni delavci so jih tudi ugradili in poskrbeli, da vrata nemoteno delujejo. V prvem mesecu uporabe novih vrat, ko je v šoli ogromno učencev in se vrata odprejo tudi tisočkrat dnevno, lahko rečem, da smo dobili izjemno kvalitetna in varna vrata, za kar se podjetju Inoterm še enkrat iskreno zahvaljujem in jim želim še veliko poslovnih uspehov. Jutri je še zadnji dan letošnjega sejma Ambient, zato je lahko današnja predstavitev podjetja in njihova akcijska ponudba dober predlog za obisk.